Dobrodošli v komandni sobi reaktorja Triga. Tukaj smo zdaj že, danes praznujemo 50 let. Ob 2.15 bo 50 let od vzpostavitve prve kritičnosti. To je takrat, ko je v Sloveniji prvič potekla nadzorovana verižna reakcija cepitve jeder. In to na tem reaktorju. Zraven so takrat bili še kolegi iz General Atomicsa, firme, ki je gradila ta reaktor in so pomagali našim. Kasneje so pa naši prevzeli in nadaljevali z jedrskim programom. Gorivo je v takih palicah in gorivo je v obliki uran-cirkonijevega hidrida. Se pravi, zlitina urana, ki je gorivo, in cirkonija in vodika. Vodik v reaktorju potrebujemo zato, da upočasnimo nevtrone. Nevtroni, ki se namreč rodijo pri jedrski reakciji, se rodijo v gorivo in v jedrski elektrarni Krško mora iti ven iz goriva, se v vodi upočasnijo in nazaj noter. Tukaj ni treba iti ven, ker je vodik, na katerem se upočasnjujejo, že noter primešan v gorivo. In to unikatno gorivo omogoča, da je ta reaktor tako varen. Pravimo, da je inherentno varen, ker reaktor, čim mi moč dvigamo reaktorja, reaktor sam sebe bremza. Osnovni predpogoj za uspešno delovanje reaktorja so ustrezno usposobljeni reaktorski nevtronski fiziki ter operaterji. Ti strokovnjaki so vedno predstavljali bistvene človeške vire pri raziskavah sipanja nevtronov, fiziki trdne snovi, uklanjanja in sipanja nevtronov, pa tudi neporušnih raziskavah snovi z nevtroni s pomočjo nevtronske radiografije. Zdaj izvlačem ven kontrolne palce. Ena je zdaj že čist izlečena. Je prišla na položaj nič, pomeni popolnoma izlečen. Zdaj pa tale leze ven. Zdaj pa, da reaktor zaženamo, moramo tri palce izvleči ven, ampak da bo moč lepš porazdeljena, bom izvlekel dve popolnoma, pa dve do polovice. Zdaj pa reaktor že nadkritičen, moč narašča. Zdaj bo pa tudi gor počar že videti, kako bo zažarela sredica. Zdaj pa reaktor že nadkritičen, moč narašča. Zdaj moram pa paziti, da dvig moči ni prehiter. Zdaj pa, ker se gorivo greje in s tem nižjo reaktivnost, moram jaz palce skozi pomalem ven dvigovati, da ohranjam konstantno moč. To je na začetku, kaj je ta prehod. Potem tega ni več treba. Polna moč.